Lepo pozdravljeni, moje ime je Sergej Valijev, sem klasični filolog in trenutno iz stare grščine prevajam spise Cirila Jeruzalemskega, zgodnjekrščanskega pisca iz 4. stoletja. Prevoda zbranih del Cirila Jeruzalemskega so se lotila skupaj s Benjaminom Belcem, klasičnim filologom in teologom, strokovnjakom za patristiko. Ohranjeni korpus besedil Cirila Jeruzalemskega obsega 19 krstnih katehez, 5 tako imenovanih mistagoških katehez, homilijo o Hronem, pismo cesarju Konstanciju in nekaj krajših fragmentov. Veliko večino korpusa predstavljajo kateheze, ki so besedila namenjena za poučevanje krščanskega nauka, zlasti pred sprejemom zakramentov. Ciril v svojih katehezah nadrobno predstavi pomen posameznih delov nicejske veroizpovedi, ob čemer katehumene, torej tiste, ki se pripravljajo na krst, nenehno svareče opozarja na trditve različnih krščanskih ločin, herezij, ki se razlikujejo od ortodoksne interpretacije veroizpovedi, katere predstavnik je bil Ciril tako po svojem lastnem mnenju, kot po mnenju njegovih naslednikov. Zato so Cirilove kateheze tudi dragocen vir za poznavanje burnega dogajanja na prizorišču krščanske misli in kulture v 4. stoletju. Ciril se v katehezah dosledno drži svoje metode, ki je eksegetična. Ciril številna mesta iz Stare zaveze citira in razlaga v luči Nove zaveze, v Novi zavezi namreč vidi izpolnitev Stare zaveze. Pri tem se na izredno zanimiv način povezujeta sposobnost metaforične interpretacije in včasih kar osupljiva težnja k neposrednosti, k konkretnosti dokazov za novozavezno izpolnitev tega, kar je posredovano v starozaveznih besedilih. Cirilov jezik je inventiven, sega po širokem naboru besed, razpoznavne so značilnosti govorjene besede, kar je glede na značilnosti teh besedil popolnoma razumljivo. Namenjena so bila namreč za pouk katehumenov v krščanskem nauku, ki je seveda govorjen. Kot govornik nastopa strastno, včasih tudi zaletavo, z veliko vnemo navaja besede namišljenih sogovornikov in jim bodisi glasno ploska, bodisi jih izžvižga. Če omenim še nekatere prevajalske izzive, medne vsekakor sodijo nekatere značilnosti grščine Koine, potem tudi jasno, kot v vsakem prevodu klasičnih besedil, nekatera nejasna, dvoumna oziroma drugače, v vsakem rokopisu drugače posredovana mesta. Še poseben izziv pa so starozavezna besedila, ki jih Ciril posreduje v Septuagintini verziji. Grščina Septuaginte pa je precej posebna in predstavlja torej še poseben izziv za prevajalca, ki se je loteva, tudi če samo v obliki citatov. Zdaj bom predstavil še en odlomek iz del Cirila Jeruzalemskega, in sicer odlomek iz 12. krstne kateheze, kjer predstavlja svojo interpretacijo nekega starozaveznega odlomka o času prihoda Mesija. Aleti leukoteron cetumen tes parousias ton chronon ten apodexin. Dyspistos garon ho anthropos, ean me caeotata ete eis psephon labe, tois legomenois opisteuei. Tisum ho kairos kai poioses in ho chronos. Hote eklipon ton ex Iuda Basileon loipon alophilos ho Herodes Basileoi. Legei toinin ho proston Daniel homilon angelos.
Sydemoinin semeiossaita legomena, kai gnosse kai syneseis. Από εξόδου λόγου του αποκριτχέναι και του οικοδομητχέναι. Ιερουσαλήμ Θεός Χριστού χεγωμένου χεβδομάδες χεπτά και χεβδομάδες χεξέκοντα δύο. Χεξέκοντα τόινιν και 9 χεβδομάδες ετών συνάγωσιν έτε 483. Έπαινουν ότι μετά το οικοδομητχένα Ιερουσαλήμ 483 ετών διελθόντων και των αρχόντων εκλειπώντων τότε ερχετάει της αλλόφιλος βασιλέως ευχού γεννάτα ηχο Χριστός. Δαρέως τόινιν χομέδος οκοδόμεσεν χέκτομεν έτεϊ της Θεοτού βασιλέας πρώτο δε έτεϊ της κατ' Χέλενας χεξεκοστές και χέκτες Ολυμπιάδος. Ολυμπιάς δε παρχέλεση καλέιτα ηχο κατά 4 έτε συντελούμενος αγών δια την κατά τετραετίαν των του χελίου δρόμων εκ των κατέτος 3 χωρών συντελούμενεν χεμέραν. Χερόδες δε βασιλείου εν τε 180 χέκτε Ολυμπιάδη τετάρτο έτε δαутές. Από τόινιν τες χεξεκοστές χέκτες εστεν 180 χέκτεν γίνονται μεταξύ 120 Ολυμπιάδες και ολίγοντι. Συνάγονται τόινιν των 120 Ολυμπιάδων 480. Τα γαρχέτερα 3 έτελο επών ίσως εν το μεταξύ του πρώτου και του τετάρτου αναλαμβάνεται. Toda iščemo še jasnejši dokaz časov prihoda. Kajti neveren človek ne bo verjel povedanemu, če ne bo mogel prešteti samih let. Za kateri trenutek torej gre, za kateri čas? Ko zmanjka kraljev iz judovskega rodu in vlada tujec Herod. Angel, ki se pogovarja z Danielom, reče: ti pa si zdaj zabeleži, kar bom delal. Vedi torej in razumi, od tedaj, ko je šla beseda, da se obnovi in pozida Jeruzalem, do maziljenca, glavarja, bo 7 tednov in 62 tednov. 69 tednov let pa znese 483 let. Zato je torej dejal, da bo, ko bo preteklo 483 let od pozidanja Jeruzalema in ko bo zmanjkalo vladarjev, prišel neki drugorodni kralj, v času katerega bo rojen Kristus. Medijec Darej je pozidal Jeruzalem v 6. letu svojega kraljevanja, oziroma po grškem štetju v 1. letu 66. olimpijade. Pri Grkih pa se olimpijada imenuje tekmovanje, prirejeno na 4 leta na dan, dopolnjen iz 3 ur vsakega leta 4-letja sončevih poti. Herod pa kraljuje v 186. olimpijadi v njenem 4. letu. Od 66. do 186. je vmes malenkost več kot 120 olimpijad. 120 olimpijad pa znese 480 let. Preostala 3 leta so najbrž zbrana v vmesnem času med 1. in 4. letom. Dokaz imaš v pismu, ki pravi: od tedaj, ko je šla beseda, da se obnovi in pozida Jeruzalem, do maziljenca, glavarja, bo 7 tednov in 62 tednov. Zaenkrat imaš torej ta dokaz časa, čeprav obstajajo še druge in drugačna tolmačenja tednov let, napovedanih v Danielu.